pepe, mega zavr še ni uspel priti svojega doma. Mi smo tisti, ki bomo dali energijo. Mega zavr ne dela na elektriko, dela na našo energijo, tako da dajmo energijo mega zavru, da se zbudi iz svojega spanja. Gremo, troci! Ena plaza mega zavra! Mega zavr se prebuja, kot vidite, to so njegove roke. Zdaj se bo najprej malo pretegnil, ker je dolgo spal. Ni se jedo slovensko, kot smo bili, tako da je bilo dolgo za njega.